Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji Zajtrk pri Andreji. Tokratni gost je zaljubljen v glasbo. Glasba mu pomeni življenje. Je predstavnik mlade generacije, še študent, sicer pa pevec zelo popularne rockovske skupine, ki mu je najbolj všeč, da je na odru seksi in da ženska publika nori za njimi. Pred kratkim so izdali tudi glasbeni prvenec Umazane misli in v studiu zelo lepo pozdravljam simpatičnega mladeniča, pevca in pisca besedil skupine Joker Out, Bojana Cvetičanina. Dobro jutro, lepo pozdravljen. Dobro jutro, Andreja. To je edini zajtrk, ki ga gledamo zvečer, ampak midva res nimava zjutraj, ker si ti predlagal, da ti jutrajna ura, a ti imaš res rad jutra? Deva reči, da odvisno od jutra, odvisno kaj me čaka v tem dnevu, ampak načeloma ja, danes sem se z veseljem zbudil. Hvala lepa. Deva midva začeti kar z glasbo. Ti si na odru že od 12. leta, zdaj šteješ, še vedno si zelo mlad, 22 let, in pri svojih 22 letih sta skupino Joker Out, ki je ena najbolj vročih mladih skupin ta hip, nedavno izdali glasbeni prvenec Umazane misli. Kaj to pomeni pri 22 letih že to doseči? Kako se počutiš? Načeloma bi mogel ta prvenec iziti že lani, tako da bi mogel iziti pri 21 letih, ampak se je zaradi trenutne situacije vse skupaj precej zavlekel. Ampak moram priznati, da smo pa kolektivno izjemno zadovoljni s tem, kako je album izpadel, s tem, kako zveni in kaj smo pač uspeli dati van. Tako da je zelo fajn občutek. No. Ja. Vi ste v bistvu imeli 2-krat razprodan koncert in potem si rekel, da po tistem si prišel domov in v resnico so iz tebe vlile solze, si začel jokati. Kaj je bilo tisto, ki ti je dalo toliko čustev, da so se nabrale v tebi? Mogoče to dolgo čakanje? V bistvu sem se zjokal že v cvetličarni. Recimo, da kakšno uro po koncertu smo imeli slikanje s Feni in pač v enem momentu je prišel Luka, ki je bil prvi kitarist, ki smo skupaj začeli pri 12 letih. In smo imeli prvo skupino Apokalipsa skupaj. In me je pač objel in mi je rekel, da mi je čestitil in rekel, da evo, to si hotel celo življenje. Ne? In pač v tistem momentu sem se sam zlomil in sem kakšno uro jokal. Ravno to je pri meni pri tebi fascinantno. Ti navzven brez tabujev opišeš tvoja čustva. Ne? Recimo, eno so čustva, ki jih sam doživljaš in jih daš v pesmi, recimo Mava umazane misli. Kaj se tukaj dotikaš, recimo? Katere tabuje greš sekati? Ja, v bistvu v pesmi specifično v resnici pač govorim samo in zgolj o teh nekih, o tej neki goli perverziji, recimo, ki jo pač čutimo čisto vsi ljudje konstantno, bi jaz rekel. Tisti, ki rečejo, da ne, po mojem, lažejo. In v tem ni nič sramotnega. Ne? Pač ljudje smo nekako naelektrena bitja, ki si izmenjujemo energijo in pač ta energija, če pravilno valovi, v nas budi umazane misli, recimo. Ne? Tako da, ja, ta pesem govori izključno o tem. Ampak v resnici, ko govoriš o umazanih mislih, ne misliš direktno umazane misli, misliš v bistvu lepe, lahko so erotične misli in to so zate prepovedane. V bistvu umazane bolj misliš prepovedane misli, ne, v našem svetu. Tako, ja, v bistvu, ko smo zbirali ime za album, smo vzeli ime Umazane misli za celoten album in tukaj smo nekako hoteli pokriti cel ta spekter vseh misli, ki bi jih bilo treba recimo da cenzurirati. Ne. Nekako smo izhajali iz tega, da v današnjem svetu, ki nam je iz vseh strani sugeriran praktično, kako moramo razmišljati in se obnašati, da je že vsaka samostojna misel umazana. Ne. Tako da v resnici je pomen ločen, kakor pri pesmi specifično. Ne. In še ena stvar mi je všeč, recimo, eno so te misli, ki pač poveš, kar misliš, rečeš, ne želim imeti teh okvirov, ki mi jih dajo. Druga je pa, ko si na odru brez težav in recimo imaš lahko ego, ampak ga znaš ukrotiti do prave mere in rečeš, meni je všeč, da sem seksi, meni je všeč, da ženske norijo za nami. Ne? Ta del, ki ga izražaš, kako to okolica sprejema? Pa kaj pa vem, v bistvu lih zaradi tega, ker
iskreno povemo neke stvari, ki pač so take, ki so. Ne. Mislim, mi, ki smo na odru, dejansko, ko se pogledamo med sabo, vidimo v očeh, da se dobro počutimo na odru, ne. Da se počutimo, kot da tja spadamo in da smo maksimalno pač, seksi, ne. Recimo, da je ta izraz. Ne. Ampak glede na to, da to povemo, pa ljudje, po mojem, da to tudi začutijo, nimajo nekih hudih problemov s tem, bi jaz rekel. No. Jaz bi grš sebe gledal, če bi se zlagal, pa bi rekel, da se ne počutimo seksi na odru. Zelo lepo, drugače pa ti večino pesmi napišeš ti, ne? Si tudi avtorsko. In če se malo mogoče dotakneva, kako to zgleda, oziroma ti praviš, da takrat sebe potopiš noter v en drug svet. Ja, jaz imam nekak tak pristop k avtorstvu, da pogosto izhajam iz nekih izkušenj drugih ljudi, ne nujno sebe, in se pač probam poglobiti v neko situacijo. Ne. Se pravi, lahko sem priča nekemu dogodku, ampak potem poskušam nekako razmisliti, kaj se v meni zgodi, če sem jaz tak, ki se mu to zgodi. Veš, ne, kaj ta dogodek zbudi v meni in potem izhajam iz tega. V skupini vas je 5 fantov, ampak si najbolj ti izpostavljen, ti daješ intervju. Tako ste se zmenili, ostali niso ljubosumni, tako kar ni to vedno praksa, ne? Ja, načeloma pač glede na to, da sem frontman, pa tudi v veliki meri avtor, je, bom rekel, dosti naravno, da sem take pač bolj izpostavljene, se načeloma v bendih tako to gre. Smo pa s fanti definitivno se usedali že takoj na začetku in smo vse te stvari predebatirali in šli čez neke te meje egota, ne. In pač je fantom čisto jasno, da tako je in so v resnici tudi zelo veseli, ker moram priznati, da niso fani recimo tega, da bi mogli zjutraj priti na intervju. No, saj poveš tako, kot je, ne? Ja. In midva sva se spoznala, oziroma jaz sem te spoznala, ker mi je Umar Namor predstavil eno tvojo pesem, ki še ni v javnosti. Ja. In meni je to ena najlepših pesmi, ki sem jih kadarkoli slišala. Hvala. Ti imaš pa željo to pesem v bistvu zapeti Ja. z eno glasbenico, ki še ne ve tega. Ja, v bistvu je to pesem, ki sem jo jaz napisal kot duet in sem jo napisal v mislih s tem, da bo ona to zapela, ne, pač z Nino Pušlar. Zato tega, ker, ne vem, v bistvu sem takrat, kaj je že bilo, mislim, da sem lih gledal tale musical, v katerem ona igra in se mi je nekako tako celostno poklopila s tem komadom in njen glas in to, kar ona predstavlja in vizualno, ne vem, se mi je zdelo, da bi bila ona prava za ta komad. Ok, to bo še pustila, mi bomo prenesli te misli Nini, jo pozdravili. Nina, sliši mojo prošnjo. Pa dajva se mogoče še dotakniti, jaz se spomnim, ko smo šli skupaj na koncert, mislim, da je bil Iglesias, ne? Ja, pa res, to sem pozabil. Smo prišli noter, seveda si pozabil, ker smo prišli v prostor, tebe so takoj punce ugrabile, ne? In si šel, nekaj ste šli na pivo, ne? Ja. A je to pogosta praksa? Ja. Ampak je prijeten občutek, ne? V resnici. Seveda, pač družiš se z ljudmi, ne? Spoznavaš nove ljudi. In dajva še mogoče se dotakniti vašega imena skupine, ker je tudi fascinantno. Najprej ste bili No Name, verjetno niste se mogli spomniti, kaj bi bili. Ja, No Name smo bili samo za ta prvi nastop. Ok, Ja. In potem ste bili Apokalipsa. Ok, in potem imaš tudi zgodbo, kako je ta sedanje ime nastalo, ne? Ja, pravzaprav mi smo zelo zanimivo prekinili delovanje skupino Apokalipsa, ki je dobila ime po pesmi od Siddharte. Namreč Jana, kitarista, ni poznal noben od fantov, razen mene, ker sem jaz šel na en koncert, kjer sta Jan in Kris igrala v enem bendu. In jaz sem si zelo zaželel, da bi bila ona dva člana tega benda. V glavnem, mi smo razdrli Apokalipso in sprejeli Jana pa Krisa, brez da bi ostali Jana sploh poznali. In to je bilo lih v času prvomajskih počitnic v 2. ali 3. letniku in nismo bili doma. Jaz se spomnim, da sem bil v Banja Luki, en je bil na morju, v glavnem mi smo pač dobesedno naredili band prek Facebooka. In smo naredili ta messenger chat, ne, in smo v chat potem
itak razmišljali o vsem drugem, kot o muziki na začetku in smo prvo rabili ime, in pa smo noter v tisti chat napisali, sem se 5000 različnih imen. In na koncu, jaz ne vem točno, kako je prišlo do tega, ampak nekako smo se okoli Jokerja vrteli in potem je Chris rekel Joker out, kar v resnici nima absolutno nobenega smisla, ampak res ne štekam, zakaj smo potem rekli, ja, to je v redu. Pa dajva mogoče še reči, ko so pri imenu in ko govoriva veliko tebe, kako bi ti sam sebe recimo opisal, kako ti sebe vidiš? Jaz sebe vidim kot nekako, bi rekel, zelo odprto osebo. Neka taka čudna mešanica med večno nasmejanim, pa zdaj zadnje čase tudi, kako bi rekel to sploh, nekako tak... Rahlo zamišljenim? Ja, mogoče neka čudna melanholija me zadnje čase lovi iz ne vem še kod, tako da moram to ugotoviti. Ampak ja, recimo, da bi zmešal to nasmejanost in melanholijo. Mogoče je ta melanholija mogoče malo posledica epidemije. Kaj vam je prinesla epidemija v tem času? Zdaj za naš band specifično, jaz moram reči, da je ta epidemija delovala blagodejno na nas, zaradi tega, ker nam je dala ogromno enega časa, da se poglobimo v material in v to, kaj sploh smo kot band, kot celota, da razdelamo neka čustva med sabo, naše odnose. Tako da se je pri nas veliko zgodilo vmes, je pa itak nekako ta epidemičen svet verjetno res budil neko žalost v meni, ki prej nisem čutil. Mogoče je malo bolj resno tudi vse skupaj naredil, svet je malo zaresnil, ne? Ampak še eno stvar se dajva dotakniti, ki ni javnosti znana, in sicer tvoji športi, ne? Ti si, ko sem se pogovarjala, si izredno dober v nogometu, kar običajno ne poveš, to zdaj tvoji soigralci rečejo. Kdo ti je to povedal? Omar Nabar. Dobar, hvala Omar, ne, ampak dajva reči, da ko z Omarjem igrava res amaterski nogomet. Ampak nekje si bil pa zelo profesionalen. Ja, bil sem pa zelo dober v judu. Judo sem pa treniral, mislim, da 10 let in mi je šlo zelo dobro. Osvajal sem tudi nekaj prvenstva pa tako. Kar nekaj ti skrbil konkreten, ne, naslove, nisi imel konkretne naslove. Imel sem, ja, zmagal sem na turnirju Ljubljana Open, potem sem bil, mislim, da sem bil na enem tekmovanju 4. v Sloveniji. Tako, no, bil sem recimo, da top 5 judoistov te svoje generacije, no, pri nas. Ampak sem imel zelo velike težave zaradi migren in na koncu je bilo že v bistvu tako, da sem na treningu naredil en preval in nisem več mogel pač trenirati, ker me je toga glava bolela in mi je bilo slabo. Tako da sem potem nehal z judom in sem nadaljeval na nogomet. Ampak jaz sem, ogromno športov sem zamenil, no. Treniral sem na začetku plavanje, pa malo sem probal neki celo tenis, pa tako da sem pa resno, sem pa judo, pa nogomet, pa košarko tudi nekaj časa, no. Ampak zdaj v resnici imaš pa samo še nogomet, ne? Kadar čas dopušča? Nogomet igram pa zdaj za reprezentanco estradnikov Slovenije, tako se pač imenujejo, in igramo, ko je sezona, igramo nogometne tekme dejansko proti veteranskim ekipam po Sloveniji, drugače pa igramo mali nogomet za treninge. Ampak drugače, kako izgleda tvoj dan, recimo? Vstaneš zjutraj, kadar moraš, ne? Tako. Pa faks imaš še vedno. Kaj se dogaja? Kaj polni tvoje dneve? Ja, dejansko, jaz sem zdaj 3. letnik faksa, ne? Tako da upam, da bom junija diplomiral. In moji dnevi so, dajmo reči, da ta prva polovica do nekega poznega popoldneva je več ali manj zapolnjena s to študijsko dejavnostjo. Potem pa ponovadi ali imamo s fanti vaje, ali pa poskušam jaz biti doma, kolikor se da kreativen. Moram pa priznati, da sem izjemno len avtor, tako da mi velikokrat ne uspe biti kreativen. Če si pa rekel, da ste mogli, čakaj, zdaj ste imeli žur 2 dni nazaj in ste včeraj okrevali, ne? Recimo žur, ja, mislim tako, s fanti smo se malo dobili, pa pač... Danes mladina v bistvu potrebuje pa en cel dan za okrevanje, ne?
Ja, Bi mi rekli. odvisno. Ja. Včeraj sem sicer šel pozvečer na nogomet. Ne. Mi je bilo zelo žal, ker sem pravzaprav sam kolebal med tem, a bom padel v nezavest zdaj na igrišču ali potem, ko bom dobil pauzo, pa šel malo na tribuno, ampak ja. In slišala sem, da v bistvu ne maraš fitnesa, še drži, da si zdaj začel in da treniraš? Res nisem največji fan fitnesa, ampak sem zdaj začel hoditi v fitness, ker me je lastna mati opozorila, da izgledam katastrofalno, enkrat, ko sem se sprehodil brez majice po dnevni sobi. In to je bila recimo, da kaplja čez rob. Pa kako gre zdaj mi six-packi, je kaj boljše? Ne, še trenutno se skrivajo pod zelo takim skrbnim vampekom, ampak bo pa, upam, do poletja to že. Glej, sem takole razmišljala, ker je pred nami, so prazniki, čas obdarovanj, ti si še mlad in kar redno treniraš in imaš druge športe, ti lahko za novoletno darilo damo nekaj zelo kakovostnega, sladkega in narejeno iz najvišje kakovosti, ki na svetu obstaja. Ja. In zato bo zdaj v najino družbo čisto na kratko povabila Hano Kotar, ki je znana slaščičarka, predvsem ima pa pazi svojo čokoladnico, dela čokolade, svoj sladoled z domačega mleka. Zdaj, ker sva sredi zime, je zate novoletna pošiljka različnih čokolad. Wow. No, in kar povabva Hana, da se nama pridruži. Tako, v našo družbo prihaja Hana Kotar in hvala lepa za čokolado, to je novoletna pošiljka. Bojan, zdaj sem vas malo mlade dala, da vidimo, kaj so uspešni. Hana, kaj je posebnost teh čokolad? Naša čokolada je res majčkeno drugačna od vseh ostalih. Mi se trudimo, da ni tako grozno sladka, zato ker danes je nek trend, nekaj modernega, da ne jemo to grozno sladkih stvari, da smo lepi, kot ste se že prej vidva pogovarjala. In naša mlečna čokolada ima 41% kakavov delež, to pomeni, da ima višji procent kot klasične mlečne čokolade in je tudi po njen okus veliko boljši, ne toliko sladek, ampak res tisti pristojen okus. Je pa tudi zelo taka topljiva, v ustih se lepo raztopi in je res taka ta prava čokolada. Ej, hvala lepa. Z veseljem. Hana, hvala lepa in lahko samo potrdim, da to, kar je opisala Bojan, jaz sem to že vse poskusila, to je božansko, to so nebesa v ustih. Ja. Hvala lepa. Hvala ti. Čau. In mi dva zdaj zaključujeva tole, to bo tudi novoletni zaključek, ker so pred nami prazniki. In si opazil, da ima moja kitara, to je slavna kitara, na katero vsakič goste, ki manjkaj zaigrajo, kar je tebi malenkost. In kaj misliš, Bojan, koliko na dan drugače ti preživi s kitaro? Mnogo premalo, ampak jaz bi rekel, da tako na en klasičen dan, recimo, da kakšno urco. Ampak moje igranje na kitaro, veš kako je, res se nisem kitare lotil kot nekega inštrumenta, v katerem se bom izboljšal in na koncu postal nek mojster, ampak je zame skoraj da ne nekako orodje za pisanje komadov. Pa malo relaksacije tudi, a ni? Točno to. Nekako se kitare res ne lotevam kot nečesa, kar bom nekoč osvojil do konca. No, se ne moš osvojiti do konca, ampak recimo, da do neke take luštne plafon točke. In za mogoče, katero pesmijo bi se midva poslovila in zaželela našim gledalcem in gledalkam, da bo res novo leto tisto pravo, uspešno, zdravo in igrivo, razigrano? Kaj bo vašla refren? Ja, to bo zvečer, ne? Tako, to je oddaja, ki je zajtrk, ki je zvečer. Odlično. Ja, potem pa dajmo reči, da bodo zvezde plesale za naše gledalce, ali kako? No, super. Če zdaj naju zadane še zvezde, bi plesale za naju. Če dih nama vzame še zvezde, bi plesale za naju. Sladko se nasmej, nedolžen me poglej in tiho šepetej. Če zdaj naju zadane še zvezde, bi plesale za naju. Bravo, super, hvala lepa. Čudovito, sploh poslušati če takole na blizu, v živo. Hvala lepa še enkrat, Bojan, da si bil moj gost v tokratni oddaji. Veliko lepega, uspešnega, igrivega, nasmejanega
ti želim v novem letu in s temi željami se poslavljamo od vas in drage gledalke, cenjeni gledalci. Naj vam bo novo leto tako prijetno, tako razigrane, kot je zdaj zapel Bojan. Naj vam zvezde padajo z neba in naj bo igrivo in zdravo. Pa srečno 2022.